Majster je vsekakor eden od tistih velikanov, ki za slovensko vojsko pomeni ogromno. Lahko bi rekli, da je neke vrste mit, ki nam predstavlja domoljubje, čast, poštenost in pa slovenstvo, ki je eden od temeljev obstoja slovenske vojske. Kako bi ocenili zasluge generala majstra za Slovenijo? General majster je simbol slovenstva, simbol hrabrosti in časti. General majster je pokazal in dokazal, da globoko slovenstvo rešuje našo usodo. V trenutku, ko so takratni vladarji Slovenije smatrali, da nam bojo zavezniki zagarantirali našo svobodo in državnost, se je general majster zavedal, da je bistveni del suverenitete moč. In on je zbral okrog sebe vojščake, ki so se 4 leta pod tujo zastavo borili, jih zbral pod slovensko zastavo in obranil slovensko severno mejo, kolikor jo je obraniti mogel. Takratni politiki so pa Koroško zapravili. Kakšne so zdaj občutke recimo v takšni slovesnosti danes položaja majstra? Ja, dobri, ne? Čist drugačni, kot so bili to, ne vem, recimo pred 25 leti ali pa še več. Žal mi je samo to, da teh občutkov ne mora občutiti moj oče in njegov brat, torej sinova generala majstra, ki sta vse to doživljala, te negativne strelice proti generalu majstru. Ampak zdaj seveda to čisto drugače in jaz sem ponosen in zadovoljen in srečen v imenu družine, v imenu mojih že umrlih sorodnikov.